Živijo tukaj Valentin, ura je 8:30. Danes sem povabljen, da se udeležim dogodka v zvezi z najstarejšo trto na svetu, ki je slučajno na Lentu v Mariboru. In tudi moj oče bo prišel na obisk tja kot grajski tiskar iz Blejskega gradu, pisar. In ta trta naj bi bila najstarejša ohranjena trta na celem svetu, in v povezavi z njo se izvajajo razni slavnostni dogodki, kot je recimo obrezovanje trte, ko se potem cepiči te trte razdelijo po številnih drugih krajih, da potem nastanejo potomke najstarejše trte na svetu, in potem se tudi izvaja trgatev najstarejše trte. In mi potem ljudje dajemo tej trti, zato ker je najstarejša, posebno veljavo. In izvajamo različne ceremonije, slavnosti, slovesnosti, pa ne samo glede najstarejše trte, ampak tudi potem glede potomcev te najstarejše trte. Zanimivo je to, kako ljudje poskušamo oziroma delamo na tem, da stvari med sabo primerjamo in potem tekmujemo in izbiramo najboljšega. Merimo, kaj je največje, kaj je najvišje, kaj je najstarejše, najbolj lepo, najbolj grdo. V bistvu samo gledamo na pozitivne stvari. Recimo, zakaj dajemo veljavo najstarejši trti na svetu, ne pa najmlajši trti na svetu? Zakaj cenimo samo najlepše, ne pa najgrše? In stvari delimo na te polarnosti in cenimo samo tisto, kar je najbolj pozitivno. Zakaj? Zato, da bi potem stvar občudovali, da bi se napajali z dobrimi občutki, ker občutki so tisto, kar je za nas najbolj pomembno. Pomembno je, da ustvarjamo notranji konflikt, na osnovi katerih se ustvarjajo te energije pozitivnih občutkov, ki so seveda odvisne od negativnih definicij. Ker če hočemo recimo definirati neko trto kot najstarejšo, moramo potem vse ostale trte na tem svetu definirati kot manj vredne, jih označiti kot negativne. In na ta način, ko primerjamo podrobnosti te realnosti, ko jih seciramo in merimo in delimo, ustvarjamo konflikt, ustvarjamo neravnovesje, neenakost, in to stvarstvo potem presojamo, ga obsojamo in ustvarjamo negativne in pozitivne občutke. In posledica teh občutkov so tudi spori, konflikti, vojne in vsi problemi praktično na tem svetu. Ker ne obravnavamo vseh delčkov stvarstva kot enakovredne, enako vredne upoštevanja, spoštovanja, cenjenja. Zato predlagam, namesto da se gremo primerjati, kaj je najbolj pozitivno, da obravnavamo vse stvari kot enakovredne, da smo pozorni na čisto vse delčke stvarstva, da jih spoštujemo, in na ta način bomo potem lahko ustvarili harmonijo
sožitje in izobilje na tem svetu. Toliko za danes, lepo se majte, pa na zdravje!